Živjo, sem Matej Cepin in poslušate okroglo 50. epizodo podcasta Goreči grm. V njej je moj gost Aleš Primc, verjetno eden najbolj neutrudnih civilnodružbenih delavcev v Sloveniji. Stavim, da Aleša poznate. Zelo verjetno pa je tudi, da o njem nimate ravno neutralnega mnenja. Morda ste med tistimi, ki vas govor o njem spravi v rahlo nelagodje, morda pa ste med tistimi, ki se ne morejo načuditi rekoč, kako se mu to da. In prav vprašanje, kako se mu da, je vprašanje pravzaprav zelo povezano z gorečimi grmi. Goreči grm namreč sam razumem kot nekaj, zaradi česar se ti da prenesti tudi marsikatero žaditev in biti marsikatero bitko, od katere sam neposredno nimaš koristi. In kot boste kmalu videli, sva do gorečih grmov v epizodi tudi dokaj hitro prišla. Alešev način pogovora je večino časa voditeljski, razlagalen, morda celo poučevalen. Nevarnost takega načina je pogosto, da človek vzpostavi preveliko distanco. Vendar pa iz njegovih odgovorov obenem vejeta tudi velika iskrenost in avtentičnost. Ker ga vsaj od daleč, pa vendar poznam že več kot četrt stoletja, lahko potrdim, da gre za vedno eno in isto osebo, za osebo, ki seveda ves čas raste in se razvija, a v jedru ostaja zvesta svojim bojem, svojim temam. In ja, ob snemanju je tudi meni večkrat šlo skozi glavo vprašanje, kje zbere toliko poguma in zagnanosti. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Aleš, dobrodošel v Gorečem grmu. Lep pozdrav, sem vesel, da sem danes na Socialni akademiji in vam čestitam za vse vaše delo, pomembno delo, ki ga upravljate za Slovenijo. No, hvala enako, zdaj o delavnosti bova še kar najbrž kaj rekla, tudi ti si zgled ene neutrudne delavnosti. Ko se spomnim na te, ne morem mimo tega, da si proučval svoj čas in mislim, da tudi eno knjigo napisal Janezu evangelistu Kreku in se mi zdi ta tako kar mal podobna. No? Veš po čem, oba dva sta bila res neutrudna v delu, družbeni participaciji, oba dva sta bila dobra govorca. Kar pa ni pohvala, mogoče je pa tudi, da ima ta zelo, zelo širok, oba dva zelo, zelo širok nabor tematik, s katerimi se ukvarjata. Ne? Dej me spomen mal, kako je bilo že s tabo pa s Krekom, kje ti je Krek na vdih? Ja, Janez Evangelist Krek je ena največjih osebnosti v slovenski zgodovini, prav gotovo pa največja osebnost v smislu javnega delavca, civilnodružbenega aktivista v povezavi s politiko, v povezavi s civilno družbo, v povezavi z delovskim gibanjem, delom za mlade. Janez Evangelist Krek je bil res navdih za ljudi svojega časa, zato ker je izžareval neizmerno voljo delati dobro in tudi neizmerno silo, kako je on vse, kar je imel, se pravi svoje življenje, svoje znanje, usmerjal v to, da je delal premike na boljše. Se pravi, ni bilo predaje, ni bilo nečesa, kar je bilo nemogočega. Če se je odločil, da bo poskušal izboljšati socialni položaj ene vasi, je to naredil. Če se je odločil, da bo v svojih krajih naredil vodovod, se je tega spravil. Če se je odločil, da je potrebno graditi delavske hiše, se je spravil tudi k temu. Ko se je enkrat v enem trenutku odločil, da je pač ugotovil, da se preveč popiva po Sloveniji, je pač ustanovil protialkoholno društvo, čeprav tudi sam kdaj kakšen kozarček spil in tako naprej. Ne? In pa seveda, njegovo glavno delo je bilo vzpostavitev zadružnega gibanja za pomoč kmečkemu prebivalstvu, ki je takrat trpelo celo serijo nekih težav, delno povezanih z slabo razvitostjo, delno pa tudi za krizo v kmetijstvu, ki je bila v tistem času. Bil je tudi začetnik slovenskega delavskega gibanja z ustanavljanjem delavskih društv. Res, kot si na začetku rekel, on je bil človek, ki se je res ukvarjal z mnogimi stvarmi, ob tem pa seveda je bil duhovnik, profesor na teološki fakulteti, prevajal sveto pismo in znal 13 jezikov. Se pravi, on je bil tudi eden najbolj načitanih ljudi svojega časa, ker je pač lahko bral, sicer z zamikom, ker časopisi takrat niso prišli, recimo v Ljubljano ali pa na Dunaj, tako kot danes v realnem času, se pravi tisti dan, ko izide, pa on je bral, spremljal medije takratnega časa iz cele Evrope.
in seveda iskal in nabiral dobre ideje, ki jih je potem uporabljal pri svojem delu. Hkrati pa tisto, kar je pa mene na njemu pritegnilo, ne, je bila pa ta karizma. Uh-huh. Karizma nepopustljivega boja za pravice, za dobro, za tisto, kar je prav. Ne? Se pravi, ko vidiš krivico, enostavno ne moreš mimo, se ne moreš stran obrniti, ampak jo moraš popraviti. Ko vidiš, da nekaj ne gre v redu, je treba poskušati izboljšati. In to je delal sam in k temu je navduševal tudi druge. In meni je velika škoda in žalost, da dr. Jan Zelista Kreka danes bolj ne poznamo. Ker če bi ga ljudje tako dobro poznali, kot ga jaz poznam, verjamem, da bi mnoge ljudi navdušil, tako kot je navdušil mnoge v svojem času. Tako da ena od mojih pomembnih poslanstev je tudi navduševati za Janeza Lista Kreka in pa razširjati vedenje o njemu. Ne? Tako da sem hvaležen, da si izpostavil zdaj to temo, da sem lahko par besed o njemu spregovoril. Ja, ampak veš, ko si našteval, kaj vse počne, pa na kakšen način, sem res tako implicitno si odgovarjal tudi na moje vprašanje, ne? Kaj te je pri njem navdušilo že prej. Ne? Se mi zdi, da je res veliko tvojih potez v njegovem življenjepisu. No, za mene je največji možen kompliment, če mi nekdo reče, da se mu zdi, da sem podoben Janezu Listu Kreku. Moram pa še eno stvar reči, ne? Da pa ne bo izpadel, da je dr. Krek delal to iz neke želje po osebni slavi, po bogatstvu, po ne vem kakšnem častihlepju, to ni res. On je v enem od svojih govorov, ki jih je imel v zadnjem delu svojega življenja, zelo jasno povedal, zakaj je šlo. Je rekel, ja, res je, s našim delom smo naredili veliko dobrega, v Sloveniji se nekoliko boljše živi zaradi našega dela, mnogim ljudem smo pomagali. Rekel, ampak tisto, kar me pa najbolj veseli, pa je, da se mi zdi, da se zaradi našega dela med našim ljudstvom več moli. Mhm. On je v vse svoje delo povezoval to večno komponento. On je bil prepričan, prvič, da če hočeš, da bodo ljudje imeli neko versko življenje, morajo najprej imeti poskrbljene osnovne materialne potrebe. Ne? Se pravi, da je človeku možnost izobraze, da je človeku možnost stabilne službe, da je človeku možnost, da bo lahko ustvaril družino in ves čas ob tem ga še vzgajaj duhovno in bo tako ta materialni in duhovni vidik skupaj rastel v neko celovito osebnost, celovite družine, ki bodo seveda pomenile tudi celovito uspešen in napreden narod. Ne? To se mi zdi izjemno pomembna zadeva, ki je tudi danes smemo pozabiti. Ne? Ja, res je, ta celovitost, se mi zdi, da jo tudi ti grabiš iz zelo različnih koncev. No. Srečati te je možno v povezavi z vodovodnimi kanali, s kmetijstvom, z LGBT ideologijo, z izobraževanjem, z vsem. A znava to dati na skupni, oziroma ti znaš dati na skupni imenovalc. Prej si že rekel, da so to pač tam, kjer je krivica, ampak katere vrste krivice ali pa katere vrste nepravilnosti te še posebej grabijo? No, prav gotov sem jaz začel to svoje civilno-družbeno poslanstvo na družinskih temah, se pravi na prizadevanjih, oziroma lahko rečem kar boju, za spoštovanje družine, spoštovanje pravice otroka do mame in očeta, do materinske in očetovske ljubezni, vzgoje, vzgojne in razvojne dimenzije in tako naprej. Se pravi, to je nedvomno ena od stvari, ki me je najprej nagovorila in kjer sem začutil zelo pomembno in močno svoje poslanstvo in v katerem vztrajam še sedaj. Družina ni karkoli. Se pravi, družina je najbolj temeljna stvar, ki nas določa. Jaz sem skorda prepričan, no, da bom za te individualiste rekel mogoče kaj pregrešnega, ampak jaz mislim, da je družina bolj temeljna od človeka. V družini se oblikujemo, v družini postanemo to, kar smo, v dobrem in v slabem smislu, da se ne bomo narobe razumeli. In se mi zdi zelo pomembno, da kot družba skrbimo za družino. In kar se je zgodilo, ne, seveda v zadnjih 20-30 letih na Zahodu je, da se poskuša izničiti pomen družine in da se poskuša posameznika osamiti. Iz njega narediti enega potrošnika, ki bo, če se le da, bom rekel, za družino čim manj povezan. In to se mi ne zdi prav. To pomeni konec civilizacije in kulture, kakršno poznamo. Ker mi moramo vedeti, ne, solidarnost. Ne. Kje se poučimo solidarnosti? Ne. Jaz sem trdno prepričan, da je najboljša šola solidarnosti družina, v kateri to poteka od prvega otroškega krika. Se pravi, otrok, ko se rodi, je takoj
deležen solidarnosti, pomoči strani mame, strani recimo zdaj, ko se otroci rojevajo v porodnišnicah, bolnišničnega osebja in tako naprej. In potem seveda dolgo časa skozi svoje življenje. Potem se mora to solidarnost skozi družino učiti vračati. Se pravi v odnosu do mlajših bratcev in sestric, v odnosu do staršev in tako naprej. In seveda potem, ko odraste, sam zdaj prihajam v to obdobje, začneš to svojo solidarnost, ki se je v družini navzel, naučil in tako naprej, vračati nazaj staršem, ko postanejo starejši, rabijo stvari in tako naprej. In vmes, se pravi v svojem življenju, v službi, v stvarih, ki jih počneš, to seveda nadaljuješ. In se mi zdi, da je ta šola solidarnosti, šola družbenega življenja, šola sprejemanja, spoštovanja in tako naprej, ki se jo naučimo v družini, tako zelo pomembna. Zato, da družba lahko funkcionira, da se mi zdi prav zločin to uničevanje družine na zahodu, v zahodni civilizaciji v zadnjih 20, 30, 40 letih. In temu sem se uprl. Enostavno iz tega zavedanja, kako pomembna je družina za otroka, kako pomembna je družina za naš razvoj, sem rekel ne, enostavno ne smem dovoljiti oziroma narediti moram vse, kar je v moji moči, zato, da se ohrani pomen mame in očeta, ker mama in oče sta temelj družine. Včasih bi mogoče kdo rekel, da so otroci temelj družine. Ne, odnos med mamo in očetom je tisti, ki definira odnose v celotni družini. Seveda se potem otrokom prilagajamo gor in dol. Ampak ta odnos med mamo in očetom je za mene temeljni odnos v družini. In če država sistemsko omalovažuje pomen mame ali pa pomen očeta ali pa kar obeh, je to katastrofa za otroke in posledično se to bo slejko prej pokazalo tudi za celotno družbo. In enostavno tega nisem mogel gledati, to sem vseb zelo močno začutil in to me še danes žene. In kdaj je to prebil pri tebi? To se je zgodilo leta 2001, ko sem na teletekstu, takrat smo še teletekst gledali kot tisto način seznanjanja z novicami, ko sem prebral, mislim, je bil to 19. april, te lahko preverimo, ampak mislim, da si prav gotovo je bil april, da je državni zbor sprejel zakon o oplojevanju z biomedicinsko pomočjo žensk brez partnerja. Sem rekel, čaki malo, kje smo pa moški? Kje a nisi pa v tem procesu bil še prej, ali kaj? Ampak si šele posprejemo se znano s tem. Takrat, ko se je zadeva sprejemala, jaz prej nisem zasledil, enostavno je šla ta zadeva mimo mene, sprejem tega zakona. In potem jaz to videl. Kaj, majhne otroke takrat, ali? Takrat še nisem imel, takrat še niti nisem imel otrok. Tako čuden si, težko si predstavljam, da gre taka pomembna stvar mimo taka, tebe. Ta stvar je šla popolnoma mimo mene, se pravi faza sprejemanja tega zakona. Vidim to na teletekstu in pomislim sem rekel, čaki malo, a zdaj se bodo pa, vlogo moških, vlogo očetov že na samem začetku probali zničiti, ne? Se pravi, moški v družini očitno nič več ne pomenimo. A ne, sem rekel, to pa ne, sem rekel, čaki malo, otroci potrebujejo mamo in očeta, takrat sem zelo intenzivno že razmišljal o tem, da bi imela otroke in jaz enostavno kot nekdo, ki je bil na tem, da iz dneva v dan postane oče, sem jaz zdaj to prav nemogoče, ne? In sem to svojo očetovsko vlogo že takrat zelo močno čutil, čeprav še otrok nisem imel. No, in takrat sem potem poklical par prijateljev, sem rekel, poglejte, kaj se vam zdi, a bi mi tole zadevo spustili skozi, ali bi se uprl, kaj bi naredil, no, in sem potem najdel eno ekipo, da smo zbrali podpise za vložitev za referendum, tistih 2500, oziroma takrat je bilo treba samo 200 podpisov, mi smo jih bili pa nekaj čez 2000. No, in tako se je začela zgodba tega referenduma. Meni se zdi zelo pomembno, da ko se nekdo odloči, da bo nekaj javno delal, ali pa da se, ko se odloči za neko akcijo, mora biti to neka stvar, ki te zelo močno se dotakne. Zato, ker pridejo trenutki, ko se sprašuješ, kaj meni tega treba. Zakaj jaz to pravzaprav sploh delam? In takrat se moraš spomniti teh občutkov, ki si jih imel na začetku. In ti občutki so podlaga za to, da boš ustrajal tudi takrat, ko bo težko, tudi takrat, ko se bo zdelo vse skupaj brez veze, tudi takrat, ko te bodo mogoče vsi zapustili, tudi takrat, ko sam več ne boš videl smisla, mogoče kakšen trenutek v celotni zgodbi. Ne? Tako da je treba ta začetno fazo zelo, zelo dobro ponotranti v sebi in se teh osnovnih vzgibov spomniti, takrat, ko je težko in seveda tudi malo premisliti, a je to res to, v kar se zažene, ker včasih vidim kakšne ljudi, ki se zaženejo v neko stvar, pa čez dva dni pa že nehajo ali pa čez en teden. Ja. To je za mene nezrelo, to je neka
To bi jaz recimo pripisal otrokom, nek zrel človek pa pač tako ne reagira. Ne? Se pravi, to je zame metafora gorečega grma. A veš, goreči grm ti mora dati toliko energije, da ti pol 40 let skozi puščavo zdržiš. Ne? No. In je tudi zelo močen čustveni in psihološki in socialni dotik s tem, ko je dobil Arona ob njem in tako naprej. Ne? No. Evo, zanimivo mi je, da sva toliko zgodi prišla k temu tvojemu prvemu gorečemu grmu, čeprav najbrž ni bil čisto prvi, ker si... Predtem bil pa že zelo politično aktiven, ne, pri krščanskih demokratih in tako. Jaz sem bil prej politično aktiven, pravzaprav sem naredil že celo kariero. Ne. Jaz sem leta 2001, se pravi aprila, sem se začel ukvarjati z bojem za pravice otroka do mame in očeta, ampak jaz sem do takrat naredil že celo kariero v podmladku mladih krščanskih demokratov. Sem bil od predsednika krajevnega odbora, občinskega odbora, član izvršilnega odbora do predsednika mladih krščanskih demokratov na državni ravni, tako da sem jaz takrat lahko rečem, že imel neko formacijo politično za sabo, ampak takrat sem imel splošno politično formacijo, kjer nisem imel nekih tem, ja. Ki bi me posebej zanimali, ampak sem bil tak, kot so bili pač vsi ostali politiki, ki jih vi danes gledate v slovenski politiki, ki pač o vsaki stvari imajo neki ve, nobena stvar pa nimaš občutek, da je pa tista, ki jih pa breku resnično žene. Ne? No, ampak tebe še vedno, zdaj, zanimiv mi je, no? Se pravi, najprej je bila politična kariera, potem te šele tema družine začela. Najprej je bila splošna politična kariera. Ampak še vedno te pa vrže, kdaj tudi v neke druge teme, tudi še danes, ne? Ja, ampak nekako sem se zdaj ob tej temi družinski formiral v tem smislu, da se več ne lotevam tem, ki me ne bi zelo močno nagovorile. Mogoče je en razlog to, ker imam že itak zelo velik drugega dela, imam pa pač tak način, da ko se nečesa lotem, grem naprej do konca, kljub zmagam, kljub porazom, samo naprej, naprej, naprej. In nekako nisem najboljši v tem, da bi rekel, no zdaj se pa s tem ne bom več ukvarjal. Zelo skrbno izbiram nove teme, s katerimi se ukvarjam. Tiste, ki se pa ukvarjam, mora biti pa take, da me pa res nagovorijo in izkazali se je, da so to zelo temeljne teme. Ne, recimo, če gledamo to, ta zadnjo temo, s katero se zelo močno ukvarjam, oziroma zadnji dve temi, s katerimi se močno ukvarjam, sta temi čiste pitne vode in pa zdravja. Recimo, če je družina temeljna tema v smislu in temeljna za vsakega človeka v smislu formacije, se pravi vzgoje, da postanemo to, kar smo, sta zdravje in pa čista pitna voda materialni temelj tega razvoja. Se pravi, če hočemo mi imeti neke stabilne, pokončne, pogumne posameznike, ki nastanejo v družinah, potem pač potrebujemo za to neke materialne osnove. In ni bolj pomembne materialne osnove, kot je urejeno zdravstvo in pa čista pitna voda. Vemo, da brez čiste pitne vode ne zdržimo niti par dni. Brez urejenega zdravstva pa takrat, ko ga rabiš, če ga nimaš, lahko zelo hitro se posloviš ali od življenja, ali pa imaš lahko kakšne trajne posledice. Tako da se spet ukvarjam z dvema zelo temeljnima temama. In to je mogoče tisto, kar si prej vprašal, kaj je skupni imenovalec stvari, s katerimi se ukvarjam. Ukvarjam se s ključnimi temeljnimi temami, ki so pomembne za to, da lahko kot posamezniki, kot družine in kot družba funkcioniramo. A iz tega lahko sklepam, da obstaja množica tem, ki se ti zdijo enostavno preveč obrobne, da bi se z njimi ukvarjal? Jaz ne bi rekel, da obstajajo obrobne teme, kaj se veš, kako je to. Ne? Lahko ti rečeš, v redu, mezinc na nogi je obrobna tema tvojega telesa, ampak ko te bo ta mezinc na nogi bolel, bo postal glavna tema in ti bo v cel svet, ne samo tvoje telo, postal dost nepomemben, če te bo dost ta prst na nogi bolel. Ali pa en zob, zdaj sem recimo zru modrostni zob, bi človek rekel, en zob je sorazmerno nepomemben, posebej pa modrostni zob, za katerega pravi, da nima v telesu pravzaprav nobene funkcije, sicer tega ne verjamem čisto, ker ne vem, če bi Bog dal nam en zob čist brez vsake funkcije, ali pa mogoče tudi, ne vem. Recimo, en zob ne, je definiral moje življenje 3 dni do konca, celovito. Se pravi, ni bila nobena stvar pomembnejša od tega zoba, ker se pač enostavno ob tistih bolečinah ne ukvarja z nobeno drugo stvarjo. Kaj hočem reči? Ni obrobnih tem, če postane njihova silovitost močna. Ja. Ne? In lahko tudi neka obrobna tema, ne? Recimo, postane zelo, zelo pomembna tema. Recimo, ko sem prej omenil dr. Kreka, ne? On ob vsem delu, ki ga je imel, je recimo na Prtovču, ko se niso mogli oni Prtovčani odločiti, kako bi ti vodovod speljali in ko je gledal, ko se oni prepirajo, ne vem koliko mesecev, glede trase, pa glede ne vem česa, vse je šel tja, naredil eno črto in začel kopati. In rekel, dost vas imam, zdaj pa kdor hoče ne kople z mano in so potem ti vodovod naredili, tako kot si ga je približno zamislil. Kaj hočem reči?
On je v tistem trenutku ob vsem delu, ki ga imel, ker sem ga prej povedal, ne? Se pravi, on bi lahko rekel, lej, briga mene tist vodovod na pretovču, jaz tisto, kakor sem jaz mesec pa polno pretovču na leto, je pa zelo rad hodil tja gor, si jaz lahko vodo konc koncu iz študenca prinesem, briga mene. Ampak ne, je rekel ljudje, lejte, dosti je bilo teh pregovorov, pa seveda tega, da se nam odnosi krhajo zaradi tega vodovoda, začnimo delati, naredimo ga, pa končajmo to zgodbo. Ne? No, ampak, če se vrnemo malo nazaj, kje si pa začel dobivati to politično kilometrino, vem, pri krščanskih demokratih, ampak mogel si imeti nekaj že v otroštvu pa v najšnjstvu tazga, da te je sploh pognal v to pregovorno umazano stvar politiko, ne? Mene je vedno motila krivica. Jaz recimo se iz svoje mladosti mame pa maminih nasvetov zelo veliko ne spomnim. Spomnim se pa zelo močno, da mi je zelo velikrat govorila, Aleš, sprijazen se, da krivice obstajajo, da pravice ni in prej, ko boš to se naučil, lažje boš živel. Jaz sem imel s tem vedno probleme, s tem njenim nasvetom. Ne? In sem vedno znova nos ali v šoli ali kjerkoli druge vtikal v te krivice in kdaj že tudi po nosu zaradi tega dobil. Od prišepetovanja s šolcem med spraševanji do take in drugačne pomoči kjerkoli. No? In, Kaj, da si prišepetval ali da te je motil, da so drugi? Ponovat sem jaz prišepetval, ker so šoli, kar nisem imel težav. No? In včasih tudi iz tega naslova kakšno fasov, ne? Ali pa recimo, kje se za kakšnega reveža, kje če so ga tepel zauzel, pa tudi pol mogoče jaz jih fasov, recimo. Ne? S temi stvarmi sem se jaz pa že ukvarjal, ampak to ni bilo nec sistematičnega, to je pač čisto otroško. Ampak ko nazaj pogledam, je to gotov bila ena od stvari, ki me je zaznamovala. In sem se zanič pogovarjal z enim šolcem, se mi tudi on potem spomni, ne? Prav potem, da sem vedno znova imel neke idealistične poglede na to, kako bi moglo vse bolj pravično biti, pa tako naprej. Ne? No, ampak politika je pol vse ena stopnička naprej, kako se je pa to zgodilo? V politiko sem pa stopil zaradi tega, ker se mi ni zdel prav zanimivo, ne? Da so Lojzeta Peterleta odstavili kot predsednika vlade, prve slovenske demokratično izvoljene vlade. A dejansko, da spet ena krivica vmes. Tako je, na tisti dan, ko so Lojzeta Peterleta odstavili z mesta predsednika vlade, sem jaz oddal pristopno izjavo krščanskim demokratom. Aha. Ker se mi enostavno zdel, da po toliko časa, po tolikih desetletjih komunizma, bi vendar morali dati demokratično izvoljeni vladi cel mandat časa, da naredi svoje stvari. In se mi zdela velika krivica, da se to ni omogočilo. In sem rekel, lej... Tem političnim samoukom, ki niso znali driblati. Tukaj se mi ta zadeva ni zdela prav in zanimivo. Ne? Jaz sem vstopil krščanskim demokratom zaradi Lojzeta Peterleta oziroma tega, kar se je njemu zgodil, pa nikoli nisem bil kakšen njegov velik fan ali pa somišljenik. Tudi potem v krščanskih demokratih ne? So bila redko kdaj na podobni strani, kar se tiče političnih stališč ali pa odločitev in tako naprej. Ne? Tako da jaz se nimam pravzaprav za nobenega častivca ali pa učenca od Lojzeta Peterleta. Ne? Sam krivični dogodek. Krivičen dogodek, ki se je pa njemu zgodil, me je pa spodbudil, da sem šel v politiko. Ja? Zanimivo. Uh-huh. Se pravi, si bil pa tudi ves čas civilno. Meni so bili drugi politiki bolj všeč kot Lojze Peterle, že v tistem času. Ne? Če bi se mogel za koga drugega odločiti, če bi rekel, kateri politik v Sloveniji je te v tistem času všeč, bi sigurno vedel vsaj pet naštet pred Lojzeto Peterletom. Pa jih si pa pravljen, kakšen ga tudi z mano deliti, da je navdihoval takrat. Zdaj, ne, ampak... Ne, so šel. Ne, lej, prav gotov je bil Ivan Oman, lej. Ivana Omana sem od nekdaj zelo, zelo cenil, ker se mi je zdel, da je znov na tako jasen način povedati stvari, ki bi bile drugač lahko zelo, zelo komplicirane. Ne? Se pravi, on je bil vele mojster izvleči bistvo iz vsakega dogodka, iz vsake poteze, iz vsake neke politične situacije. In to je mene pri njemu navduševalo in sem potem seveda tudi vesel, da sem uspel z njim oseben zelo močen odnos narediti in tudi knjigo o njemu napisati. Ne, to so pomembne zadeve, ki so me takrat zaznamovali, ampak Ivan Oman takrat je bil seveda še v kmečki zvezi, celo njen predsednik. Ampak nisem nekaj takrat stopil v kmečko zvezo. Ja, kako da nisi, ja. Ampak sem vstopil v krščanski. Ja, zato pač, ker se je to zgodil krščanskim demokratom, aha. Se pravi, krščanski demokrati so imeli predsednika vlade, Lojze Peterle predsednik aha. vlade, ki je bil odstavljen. In evo, sem rekel, nač, grem tja, kjer se je zgodila krščanska. Prav neverjetna zadeva, ja. Zanimivo, da nisi... Ne vem, a se temu reče, da nisi premogel toliko politične presoje, kjer svetovni nazor ti je tudi bolj blizu, ne? Se svetovni nazor takratne kmečke zveze ali pa krščanskih demokratov je bil enak. Tukaj ne moreš reči, da je bilo med kmečko zvezo. Obe dve stranki sta bile krščansko-demokratsko politično orientirani. Ena mogoče z malo bolj poudarkom na kmečkem
prebivalstvu in podeželju. Krščanski demokrati, krščanski demokrati pa malo bolj poudarek na mesto, mogoče, ne? Ampak vse v osnovi pa obe dve krščansko demokratski stranki. Čeprav imaš pa oboje, ne? Dolenske korenine, podeželske pa mestno otroštvo, ne? Ti si bil v Štepancu ves čas, ne? Ja, jaz sem v Štepanskem gor zrastu in pa seveda med počincami pa na kmetih, ne, pri svojih starih starših. Tako da imam eno veliko simpatijo do kmečkega življa, do kmečkega življenja in tudi zdaj, kakor sem starejši, toliko bolj me nazaj vleče na k zemlji in tako da sem zdaj prav vesel, da sem en vikend naredil, no, in sem mal bolj z zemljo povezan. Bil si pa tudi civilno družbeno aktivan izven politike, ne? Jaz se te spomnim iz vere in luči, ne? Ja, v veri in luči sem pa od leta 92, k veri in luči sem pa šel pa na en tudi zelo zanimiv način, namreč jaz sem, mislim, da dvakrat ali pa mogoče celo trikrat v Štepanskem naselju, kjer imamo znamenit pasion, igral Jezusa. No, in so me potem povabili na srečanje vere in luči, ki je pač bilo tisto nedeljo, in to je še danes, mislim, še sedaj, ne, je na cvetno nedeljo in pa mislim, da je ponovitev potem tisti torek v velikem tednu je v Štepanskem pasion. Zelo lep pasion, ki se vsako leto naredi nova ekipa. Enkrat sem bil sloja zraven. No, kašni novi pristopi, nove ideje, ampak to vedno se izvede. No, in kot rečeno, jaz sem potem prišel na srečanje vere in luči in me je neverjetno presunilo, ko igraš Jezusa v pasionu, ne vem kako je z drugimi, ampak jaz sem se uživel, kot da sem res Jezus. In je bilo za mene pol neka vrsta razočaranja, ko sem videl na nek način, da ljudje v meni ne vidijo Jezusa, seveda, ker sem igral. Ne? Ampak kaj se je pa zgodilo na srečanju vere in luči? Ti otroci, te lučke, zrečemo pri veri in luči, so v meni videli ta pravega Jezusa. In ker sem bil takrat vas, bom rekel, z barvo, tako da sem krval, imel sem trnovo krono gor, obleko, vso krvavo. Oni so prišli k meni, so se stisnili k meni, so me začeli brizati, tolažiti, kot da sem res ta pravi Jezus. In je bilo to za mene tako ganljivo, da sem potem od takrat naprej tam ostal. In sem še danes. Si pa potem imel tudi neko družinsko situacijo. Jaz sem še danes član gibanja Vera in luč od takrat naprej. Potem sem zdaj pa še v neki drugi vlogi, ker je tudi moj otrok, moj sin, otrok s posebnimi potrebami, tako da zdaj pa skupaj hodva. Ne? Vera in luč je mene zelo zaznamovala, ne? Ker je, a veste, osebe s posebnimi potrebami, človek se vpraša, zakaj jih sploh imamo, ne? Zakaj so na svetu. Bog bi lahko naredil, da jih ne bi bilo. Bog bi lahko naredil karkoli. In sem potem razmišljal, zakaj so taki ljudje med nami. In jaz sem prepričan, da so za enim zelo pomembnim namenom. Ti ljudje nas z vsakim svojim trenutkom življenja usmerjajo na bistveno. Kažejo nam, kaj je v življenju res pomembno. Da so v življenju najbolj pomembni odnosi, da je v življenju pomembno sočutje, da je v življenju pomemben odnos med dvema srcema, da ni hinavščine, da je neka medčloveška toplina, ne, in pomoč, ključno, kar nas dela ljudi. In ti ljudje, ne, se pravi osebe s posebnimi potrebami, to učijo celotno človeštvo z svojim življenjem. Ne, tako da so za mene izjemno dragoceni in mi je zelo velika škoda, da jih kot družba postavljamo na obrobje. Jaz bi si želel, da bi bile šole otrok s posebnimi potrebami blizu šol, rednih šol. Želel bi si, da bi bili bolj vključeni v vsakdanje življenje tudi drugih otrok, ker bi se naši otroci ob otrok s posebnimi potrebami bistveno lahko učili solidarnosti, sočutja, sprejemanja, neposrednosti, človeške topline in tako naprej. Tako da, to so vse ljudje, kjer ni cenzure, kjer ni maske in so zato izjemno velik dar in sem jaz zelo ponosen, no, da sem član gibanja Vera in luč in da to, kar sem se tam naučil, lahko, evo, tudi danes tukaj le govorim. In tudi vsem tvojim poslušalkom in poslušalcem, ne, svetujem in jih spodbujam, da otrok s posebnimi potrebami ne odrivajo, če pridejo do njih, da se probajo od njih učiti to, kar sem povedal, da se jim pustijo nagovoriti, ker bojo od teh srečanj lahko zelo veliko imen. Ja, so lahko obogateni, se pravi, dan, ko boste srečali osebo s posebnimi potrebami, če jo boste odprli svoje srce, se jo boste pustili, da bo prišla do vas, bo lahko ta dan, mogoče tudi teden pa mesec za vas bogatejši. Hvala za to pričevanje. Si pa ravno vse te raznolike izkušnje potem nesel tudi naprej. Zdaj, če pogledam na tvoje delovanje v zadnjih, recimo, 15 letih,
si deloval v vseh teh treh sferah družbe, ki jih družba potrebuje, da dobro funkcionira. Ne? V politiki, politično stranko ste sicer uspešno ustanovili, ampak pol bili neuspešni na volitvah, pa že prej v SLS-u in tako naprej, potem v civilni družbi, ne, si ogromno dejaven, pa tudi v javni upravi, ne, poklicno. Kako vidiš vlogo teh treh segmentov družbe oziroma tukaj sva v podcastu za družbene voditelje, ne, za tiste, ki želijo svet spremeniti na bolje, recimo, če sva malo teoretična, kako človeka postaviti tota pravega od teh treh segmentov, glede na njegove značilnosti, kaj se da v enem dosežiti, kaj v drugem, kakšne značilnosti zahteva eden, drug, a sem jaz bolj za politika, a sem bolj za civilno družbo ali bolj za javno upravo. No, doktor Kreg bi sigurno rekel, noben ne smeji takoj nažiti tako v politiko. Aha. Doktor Kreg bi sigurno rekel, najprej mora mlad človek imeti neko močno civilno družbeno formacijo, se mora usposobiti in tudi praktično in teoretično usposobiti v civilno-družbenem delovanju, v raznih civilno-družbenih organizacijah in cvet civilno-družbenih aktivistov ne se potem poda v politiko. To bi bila logika dr. Kreka in mislim, da je prava logika. S tem ne pomeni, da sem jaz proti podmladkom političnih strank, da se namo narobe razumeli, ker jaz mislim, da je... Saj si bil ne v njih. Seveda. Po drugi strani je seveda tudi res, da je politika obrt, ki se jo treba naučiti. In mislim, da je potrebno oboje. Ne? Se pravi, da tudi mladi, ki so v podmladkih političnih strank, ni to edina organizacija, v kateri so aktivni, ampak da so aktivni tudi v drugih civilno-družbenih organizacijah, v katerih imajo realen stik z realnimi problemi ljudi in potem z delovanjem v podmladku politične stranke, se pravi, se pa tam učijo te politične obrti, ki je eden od načinov reševanja problemov ljudi, ki jih seveda tudi oni lahko potem preko raznih organizacij spoznavajo še boljše. Tako da prav gotovo je temelj vsakega javnega delovanja delovanje v civilno-družbenih organizacijah. Zdaj, ne vem, ali ljudje čisto dobro razumejo, kaj je civilno-družbeno delovanje. Lejte, civilno-družbeno delovanje je čisto vse delovanje, načeloma, za katerega ne hodite v službo in ga delate v svojem prostem času. Tako bi jaz recimo opredelil civilno-družbeno delovanje. Se pravi, civilno-družbeno delovanje... Ampak da je pa vse izven družine, ne? Izven družine, seveda. Mogoče ta razmerje. Tako, ne, tako. Se pravi, ni družina, ni služba, potem je pa vse... Uno vmes. Od pevskega zbora, župnijski pastoralni svet, gasilci... Zbirateljska društva, vse, kar si lahko zamislite, vse, kar si lahko zamislite, Caritas, ne, skauti, ne, to je vse civilno-družbeno delovanje, kjer se ljudje med seboj družijo, delajo poleg tega druženja še nekaj dobrega, se učijo, se med sebojno spodbujajo, dopolnjujejo in tako naprej. Ne? Se pravi, vse to je civilno-družbeno delovanje. Se pravi, delovanje, za katero ti nameneš svoj čas, da narediš nekaj dobrega, da narediš nek svoj prispevk k temu, da bi bilo v naši družbi boljše. To je zelo širok nabor nekih vseh mogočih aktivnosti, za katere se je treba dobiti navdih. Največkrat je seveda fino, da imaš kakšnega prijatelja, ki je nekje, pa te nekam potegne. Jaz mislim, da večina ljudi gre na ta način v kakšno civilno družbeno dejavnost. Pa da ne veš, kaj te tam vse čaka, ker če bi vedel, ne bi šel. To je dobro, da ne veš tako. To je dobro, da ne veš, ker ponovati je tako v teh civilno družbenih organizacijah. Ne? Najprej, ko se odločiš, da boš nekam prišel, seveda greš in misliš, da je tam vse nekaj urejeno, tip-top, vse funkcionira, potem s časom seveda ugotoviš, da bo pravzaprav, če boš hotel biti aktiven za tebe, tam lahko neizmerno veliko dela. Ne? Ampak to je lepota tega civilno-družbenega poslanstva. Tako da meni se zdi, no, da je zelo pomembno, da tudi naše otroke spodbujemo čim prej, da grejo v civilno-družbene aktivnosti. To se mi zdi pomembno iz vidika njihovega razvoja, z njihovega občutka za skupnost, z njihovega občutka, da se naučijo sodelovanja, popuščanja, dogovarjanja, izvedbe projektov in tako naprej. Vsega tega se žal doma težko naučiš. Ne? Doma je vedno tako, da je oče pa mama sta tista dva, ki vesta, otroci so pa tisti, ki načeloma ne vejo. Pa če se mi še tako trudimo kot mame in očetje, da bi otrokom poskušali pustiti proste roke. Ne? Ko pa prije otrok v neko civilno-družbeno organizacijo, v neko skupino, pa deluje načeloma med enakovrednimi in se vzpostavi ne samo način reševanja problemov, vzpostavi se hierarhija in tam se seveda otroci naučijo sodelovati
dogovarjati in tako naprej. To se mi izjemno, izjemno pomembno. Tako da jaz bi zelo priporočil vsem mamam in očetom, da kot svoje družinsko poslanstvo razumejo tudi to, da otrokom dajo možnost, da bodo civilno družbeno aktivni, jaz bi rekel kar čim prej. Ne otrok, bom rekel prav preveč, samo šolo silt, pa samo z temi, recimo rečemo temu, obšolskimi aktivnosti, kot so glasbene šole in tako naprej. Vse lepo, kar se glasbene šole tiče, ampak tam je otrok tudi v šoli. To ni civilno družbena aktivnost. Glasbena šola je šola, kjer otrok dobesedno poleg šolskega časa preživi še ne vem, 5 ur na teden ali pa 10 včasih celo, odvisno kako intenzivno se pač s tem ukvarja, nek čas, kjer je spet v šoli. Ne? Mladinski delavci temu rečemo aktivna participacija nasproti pasivni participaciji. Ja. Ne? Pasivna participacija je tam, kjer ti nisi, si sam uporabnik, ne? Aktivna je pa tam, kjer so ustvarjaš stvari in tukaj je razlika. Ne? Večina staršev tega sploh ne loči in ne ve, da more otroku ponuditi tudi aktivno participacijo. To se mi zdi zelo, zelo, zelo pomembno, ne? Ker če otrok tega ne bo imel, se pravi, zdaj si pa predstavljajte, imaš ti otroka, recimo jaz imam dve hčerki, otrok Miha, kot sem prej rekel, je oseba s posebnimi potrebami, pa tudi njega vključujemo v civilno družbeno aktivnost. Recimo, on je ministrant, on hodi na cirkus, ampak, če ti otroku tega ne omogočiš, mu ne omogočiš enega zelo pomembnega razvoja, ki po mojem vsaj tem od začetka najstniških let je nujno potreben za to, da se bo otrok razvil v celovito osebnost in v celovitega državljana. Ne v egoista, ne? Jaz kaj, kaj rečemo mi, egoist, je to neka taka predvsem moralna sodba, kjer ne bi jaz rad. Jaz sem se nekako odločil, da ne bom nobenih moralnih sodb o nikomer dajal, ampak bom probal, bom rekel, vse z bolj pozitivnega vidika gledati. Ne, se pravi, jaz bi rekel tako, če otroku ne bomo ga spodbujali in mu omogočili civilno-družbenih aktivnosti, mu ne bomo dali vsega, kar bi mu v fazi njegovega odraščanja in razvoja kot družina mora. Jaz si želim, no, da bi starši to prepoznavali, je pa seveda težko, ker je šola sama po sebi že zahtevna, glasbene šole so zahtevne, če je otrok potem še na kakšnem športu, recimo je zelo zahtevno, so treningi 2-3krat na teden in potem zelo hitro zmanjka časa, da bi bil otrok družbeno aktiven. Če pa otrok ne bo civilno družbeno aktiven v tem obdobju, recimo, če rečemo pubertete in pa potem še študijskega obdobja, je velika verjetnost, da ne bo nikoli. Ne? In če se to zgodi, to pomeni, da smo zgubili aktivne državljane. Ne? To, ta človek bo lahko v službi uspešen, bo imel lahko uspešno družino, ampak te aktivne državljanske vloge pa zelo verjetno ne bo izvajal. Ne? In bo, in bo tako, kako bi rekel, kot si prerekel, aktivno pasivno participacija, bo pač bolj kot ne pasiven državljan, ki bo ali pa ne bo šel na volitve, ki bo ali pa ne bo kdaj kaj, ki je aktiven. Tako da neka država ali pa družba, ki hoče biti uspešna, mora imeti zelo velik, čim večji, tako imenovani srednji razred, se pravi ljudi, ki od svojega dela solidno živijo in imajo čas, da so tudi aktivni zunaj službe in zunaj družine. To ti pač ta srednji razred zagotavlja. In ta srednji razred zagotavlja tudi neke močne demokratične standarde, kako temu rečemo, recimo kot check and balance, kontrolni mehanizem demokratični in tako naprej. In seveda to dolgoročno pomeni demokracijo. Dolgoročno to pomeni tudi blaginjo. Ne? Ker mi smo ugotovili seveda, da pač diktatura ni optimalna za našo blaginjo. Ne? Tako da jaz bi rekel, vse se pa začne, kot sem že prej rekel, s tem, da bojo mame in očetje v družinah prepoznavali pomen tudi civilno-družbenega dela za naše otroke. No, jaz sem vesel, recimo, da moji hčerki sta aktivni v župniji, sta aktivni v pevskih zborih, da so aktivni pri animatorjih, da se potem še sami neki menijo pa neke projekte delajo. To se mi zdi zelo pomembno, no, in jaz tudi na račun šole, no, moram kar reči, če vidim, da imajo punce te aktivnosti, zamižim na eno, pa rečem, v redu, pa pejte, ne. Čeprav vem, da bo mogoče zaradi tega kakšna ocena ali pa dve manj na testu. Ne. Tukaj gledava izredno podobno. Me pa zanima, tako tebe vidim kot več motorno letalo v civilni družbi, v politiki se mi pa zdi, ko smo prej govorila, no, pa da si takrat z SLS-om tik pred volitvami neki ste brbotal, pa pol ta gibanje za otroke in družine, da tukaj pa bi rekel, ne žanješ tok nekih sadov, pa ne vem, a je to osebnostna značilnost taka, da si bolj za civilno družbo narejen, da ne bo pomote, jaz spoštujem tvoje delovanje in tudi jaz imam
80% stvari, ki mi ne ratajo. Ne? Ampak sam zanima me, a je kaj na tem, na tej moji hipotezi, da si pač bolj človek naravnan v civilno družbo, pa malo manj v politiko. Ne vem, ker meni se zdiš, da so te mogoče glih lučke naučile tok te neposrednosti, da si mogoče za politiko pol malo provociram. Ja, meni je že kdaj kdo rekel, da sem petelinki prezgodi kikirika. Ne? Okay. Se pravi, da se stvari, ki jih jaz povem, sicer izkažejo sorazmerno kmalu kot resnične, ampak da pač prezgodi kikirikam. Lej, za politiko je treba dozoreti in v politiki rabiš tudi botre. Uh-huh. Se pravi, če hočeš kot mlad človek v politiki uspeti, je popolnoma nemogoče, da uspeš, brez da bi bila ena skupina, vplivna skupina starejših, ki bi te naprej porinila. Jaz te skupine starejših, ki bi naprej porinili, nisem nikoli imel. Verjetno prav zaradi tega, kar si rekel, prevelike neposrednosti, preveč razmišljanja svojo glavo, ker to moraš vedeti, starejši ljudje, ki so v politiki vplivni, želijo imeti ubogljive mlade ljudi, ki jih bodo naprej porinili. Se pravi, ki bodo pač delati, kot bodo oni hoteli. Jaz tak res nisem nikoli bil, zato verjetno tudi ni bilo v dosedanji moji karieri nekih pomembnih funkcij, ki bi jih zasedal. No? Sem se pa ves čas politično izgrajeval, tako da zdaj mislim, da sem v zadnjih recimo 5-10 letih uspel oblikovati nek, mislim, da dosti samo svoj prepoznaven politični profil, ki je po eni strani drugačen od drugih, po drugi strani pa za ljudi zanimiv, ker je ena kombinacija zelo močne socialne note, se pravi note socialne pravičnosti po eni strani in po drugi strani teh močnih temeljnih tem, za katere se zauzemam. Hkrati pa bom rekel tudi neka velika odprtost in razumevanje za to, da če ne bomo ustvarjali, tudi ne bomo imeli kaj žet pa jest. Tako da jaz v svojem tem političnem profilu izpostavljam zelo močen socialne pravice tam, kjer so potrebne. Po drugi strani pa zagovarjam zelo široko polje svobode pri ustvarjanju nizke davke, s katerimi omogočamo, da bodo ljudje, ki imajo ideje, ki imajo vizijo, ki imajo pogum, imeli možnost ustvarjati tisto bogatstvo družbe, ki šele omogoča blaginjo. Jaz imam občutek, da recimo levičari, ki tudi podobno kot jaz, zelo močno poudarjajo socialne pravice, pozabljajo na to, da če hočeš imeti socialne pravice, če hočeš deliti, je najprej potrebno ustvariti. To je recimo razlika med mano in recimo levičarji slovenskimi, ki ima občutek, da ne razumejo slovenske, da ne razumejo, kaj je to gospodarstvo. Ne? Oni mislijo, da več kot bodo nabili davkov, bolj ko bodo pobrali tistim ljudem, ki so uspešni in ustvarjalni, več bodo lahko razdelili. To velja, ampak velja samo na kratek rok. Ker s tem, če boš ti preveč stisnil ustvarjalne ljudi, ali boš ubil njihovo ustvarjalnost, ali boš pa odgnal v tujino. Samo te dve možnosti sta. In dolgoročno ena in druga možnost pomenta nižjo blaginjo in posledično tudi nižje socialne pravice. Tako da jaz tukaj levičarske ideologije neomejenega obdavčevanja, stiskanja podjetnikov ne podpiram. Jaz si želim, da tisti, ki so potrebni socialne pomoči, dobijo socialno pomoč hitro, dobijo za dosti veliko, da bodo lahko normalno živeli, ker vedeti moramo, vsi ljudje imamo usta in vsi ljudje moramo v ta usta vsak dan dati toliko, da preživimo. Tukaj ni med nami nobenih razlik in tukaj le smo tako bogata družba, da noben ne bi smel biti lačen, noben ne bi smel imeti problemov z osnovnim preživetjem. Hkrati mora biti pa tudi spodbuda v družbi, ne, da tisti, ki je sposoben, dela. Ne. A veste, ker dela, eni pravijo, ja, se bom jaz odločil, bom delal ali ne. Ne. Če si pri moči, da boš delal, če si mlad, se ti nimaš pravice odločiti, da ne boš delal. Nimaš pravice. Se pravi, če si sposoben in zadosti star, da boš delal, potem delaš zato, ker je to tudi vir česa tvojega dostojanstva. Če ti cele dni ležiš v posli, se sam seb, čez en teden ali pa 14 dni, diš vreden manjka gnoj. Sečeš, ja, kaj pa je, sej vse brez veze, sej nisem nič. Če pa nekaj delaš, imaš kaj za pokazati, vidiš sadove svojega dela, se čutiš pomembnega, se čutiš izpolnjenega svojem dostojanstvu. Se pravi, delo je za mene ne samo kategorija, ki je pomembna za to, da preživimo. Delo je pomembna tudi zato, ker mene dela pokončnega samozavestnega človeka. Zato se mi zdi ta pravica do dela, hkrati tudi dolžnost do dela. To mogoče nekateri ne razumejo dobro. Tako da jaz, recimo, sem odločno proti temu, o čemu v zadnjem času govorijo univerzalni temeljni dohodek, da pač bo vsak dobil nek denar, potem se bo pa sam odločil, bo delal ali ne.
Prvič se mi zdi, da to ekonomsko in finančno ne zdrži, ne? Drugi se mi zdi nepošteno, da bi eni delali za tiste, ki nočejo delati, po drugi strani se mi pa zdi, da je to velika škoda za tiste, ki bi se odločili, da bi ne bi nič delali, pa bi ta denar dobil, ker bi s tem propadal kot ljudje. Ti si večkrat zdaj v tej razlagi uporabljal besedo levičar, pa se mi zdi, ko si prej rekel, da si dokaj, da poskušaš dokaj negativno uporabljaš to besedo levičar, se mi zdi, ne, v povezavi z levičarska ideologija, levičarska to ono tretje, pa se mi zdi, da meni osebno to ni tok slaba beseda in imam na nek način tudi tebe za levičarja po svoje, ne, se itak Čisem, ja. Družbeni nauk cerkve je, ne, je sredinski. Recimo takrat se te najbolj spomnim, kaj je bilo privatizacija NLB-ja, ne, mislim, da si bil ti proti, ne, ali kako je že bilo. Ne, v privatizaciji NLB-ja se pa jaz takrat nisem spuščal. Mislim, da so bile neke banke, ki si bil ti velik bolj zadržan od ostalih. A ja, to pa ja. Nekaj je bilo to pa ja. Ne, to sem pa jaz rekel, ja, da temeljnih stvari za funkcioniranje družbe pa ne bi smel v privatne roke spustiti. Recimo elektroenergetski sistem, vode, to pa prav gotov ne. Ne, se pravi, železnic. Železnic, se pravi cest. Se pravi, to mislim, da mora ostati javno dobro in da je v javnem interesu, da nekdo ne sprivatizira teh temeljnih, kako bi rekel, komunikacijskih kanalov in pa tisto, kar je nujno potrebno za naše vsakdanje življenje. To pa ja. No, daj, ampak tole mene zanima, res pri tem dialogu, meni se zdi, da je v Sloveniji še da smo zelo žejni dialoga, no, in se mi zdi, da če preveč opletamo s temi levičarska ideologija, gordol, LGBT agenda, da je to po svoje mal nevaren, ker zagotovo ubija dialog, ne, če druge nazivamo tako, kot se sami ne bi. Po drugi strani je pa povedati brez dlake na jeziku prav, je pa to temeljni gradnik dialoga, ne. Tukaj v bistvu sam ne vem čistočno, kako se obrniti, pa me zanima malo tvoje mnenje. No? Tukaj le jaz sledim, dr. Janez Evangelista Kreko. Če boste vi gledali, brali tekste od Janez Evangelista Kreka, njegove govore, boste videli, da je bil on neizprosen. In je bil neizprosen v tem, kako je poimenoval stvari s pravimi imeni. Uh-huh. Jaz mislim tukaj le, jaz sledim pač temu, da je neka elementarna poštenost in pa resnicoljubnost potrebna v javnem, tako kot v vsakem drugem dialogu. Če se midva, med sabo zdaj pogovarjava v nekih šifrah, kjer bom jaz, bom rekel, poskušal do tebe biti čim bolj, kot da, ja ne bom kje prizadel, bova midva zelo težko dobro sodelovala, predvsem pa jaz tebi zelo težko pomagal, da boš ti boljši. Ali pa da boš delal tisto, kar bi bilo po mojem treba za najno dobro skupno sodelovanje. Jaz sem tukaj le, bom rekel, zelo naklonjen temu, da se jasno pogovarjamo. Recimo, dr. Janez Evangelista Kreko je enkrat rekel, ne, zakaj uporabljajo socialisti oziroma liberalci, kot jih je on poimenoval, jezik. Rekel, oni uporabljajo jezik za zakrivanje svojih misli. Ne? In je rekel, to je njihova grda lastnost. Ne? Se pravi, oni eno govorijo, drugo delajo in še verjetno četrto, tretje pa mislijo. Ne? Se pravi, jaz mislim, da je za vsak dialog in tudi za družbeni dialog pomembno, da govorimo čim bolj neposredno, nežaljivo, ampak da poimenujemo stvari za pravo besedo. Naprimer, ne, ko govorimo v recimo jeziku življenja nerojenega otroka. Meni se zdi zelo pomembno, da uporabljamo besedo, da gre za nerojenega otroka. Meni se zdi zelo pomembno, da ko gre za smrt nerojenega otroka, povemo, da gre za smrt nerojenega otroka. Meni se zdi zelo pomembno, ko govorimo o splavu, govorimo o končanju življenja nerojenega otroka. Ne pa, da govorimo o umetni prekinitvi nosečnosti. A veste, če mi rečemo umetna prekinitev nosečnosti, je kaj v naših glavah? Kaj pomeni prekinitev? Mi to lahko tale najin pogovor zdaj prekineva, pa ga čez 5 minut nadaljujejo. Gresim lahko na stranišče, spijeva lahko kozarc pijače in nadaljujejo. To je prekinitev. Ampak umetna prekinitev nosečnosti je zavajajoč termin, ker ne gre za prekinitev, ampak gre za dokončno končanje življenja nerojenega otroka. Če bi uporabljali besede, s katerimi ne bi zakrivali dejanske stvarnosti, ne, bi bili mnogi problemi lažje rešljivi. In jaz mislim, da tukaj imamo zdaj pač za sabo, ne vem, desetletja in desetletja zmanipulirane govorice in imamo zaradi tega tudi desetletja in desetletja zmanipuliranih družbenih tem in imamo iz tega naslova tudi desetletja in desetletja tragedij, ne. In moje trdno prepričanje je, da teh tragedij, ki so se začele z zlorabo jezika, z namernim zakrivanjem, jezikovnim zakrivanjem dejstev, da jih ne bomo nikoli mogli
teh dejstev popraviti, če ne bomo najprej spremenili govorice. Zato jaz v svoji govorici uporabljam recimo zelo jasno govorico, kjer poskušam pojave v družbi opisati na način opisa dejanskega stanja. Viš kaj, tukaj se strinjava v tem delu, bom pa šel na en primer, kjer se mogoče ne strinjava čist, pa nisem siguran, ker ti tega nisi nikoli rekel, nisem te še slišal reči, levičari lažejo. Ne? Ampak jaz si zelo prizadevam, da izgovarjamo žena, otroc, v privat življenju me imajo že dovolj s tem ustrajanjem pri tem, da se stvari povejo tako kot se in tudi kdo drug, no? Ampak ko pa govorimo o več osebah skupaj, pa jih kategoriziramo tako, da nekako eno povprečje vzamemo, ne? Se pa lahko mogoče posameznik, ki je drugačen, ne? Čut za brez veze napadenega in užaljenega in mogoče zaradi tega pol. Pač povedati je treba, ne, na hiter, še posebej v medijih, ne, in če bi rekel, ne vem, levičari lažejo, pa ne lažejo vsi levičari, zakaj bi jih 5% zdaj ali pa 20 užalu tistih, ki ne lažejo. Ne? No, jaz se zelo trudim v svojem govoru ne napadati oseb ali pa osebnosti, ampak njihovih dejanj. To se mi zdi zelo pomembno. Recimo, jaz se večkrat recimo ob kakšno ravnanje Lukata Mesca ali pa Kordiša Mihata spotaknem. Ne? Ampak jaz mislim, da me še niste slišali, da bi jaz rekel, Miha Kordiš je hudoben človek. Ali pa Luka Mesec je pokvarjen. To bi mi morali zelo, zelo ujiti, bi bilo zelo, zelo nepremišljeno. Ste pa lahko zelo velikrat slišali, da bi jaz rekel, to, kar je naredil Luka Mesec, je pa res pokvarjeno. Konkretna zadeva, se pravi, to, da je Luka Mesec ukinil urad za demografijo v času, ko smo v hudi demografski zimi, ko nam grozi kot narodu izumrtje, to je pa pokvarjeno. To pa ja. Ampak jaz tem nisem rekel, da je osebno Luka ta Meseca pokvarjena, pa da je njegova politična usmeritev pokvarjena. Ampak da je to konkretno dejanje nekaj slabega. Ali pa recimo sem rekel, zadnjič sem rekel, izkazalo se je, da je Miha Kordiš na razpravi ob družinskem zakoniku lagal, ko je rekel, da jim ne gre za vstop v šole. Vi se spomnite, da je Miha Kordiš na tem zadnjem podnebnem protestu, ki so ga imeli mladi za podnebno pravičnost, se dal slikati z transparentom LGBT plus v šole. Ne? In če se spomnite, recimo, mislim, da je bilo to lansko leto septembra v razpravi o družinskem zakoniku v državnem zboru, ko sem jaz poudarjal, da gre pri sprejemanju sprememb družinskega zakonika prav za željo LGBTQIA plus lobija, da svojo ideologijo uvede v šole, je meni Miha Kordiš je mal besedo, češ govoriš o stvari, ki ni res, ki nima veze z družinskim zakonikom. In pogledajte, on je potem se pravi po pol leta, sam po nazoru za sliko, svojo sliko s plakatom, da je išlo točno za to. In sem rekel, pogledajte, kako je Miha Kordiš lagal v državnem zboru, ko je govoril, da jim ne gre za vstop v šolo. Se pravi, meni se ti je to zelo pomembno. Se pravi, da napadamo, lahko tudi ostro govorimo o konkretnih dejanjih ljudi, da se pa s tem ne spravljamo na njihovo celovito osebnost. Ne? Čeprav bi bilo pa verjetno nekaj tudi res, da če bi kdo recimo rekel za Adolfa Hitlerja, ne? Da bi samo kritiziral njegove zle poteze, jaz mislim, da za take ljudi, ki so pa tako generalno grozodejstev naredili tok in tako nerazumnih in v tako velikem obsegu, v takem primeru pa mislim, da tudi nobeden ne zameri, če rečemo Adolf Hitler je bil hudoben človek. Se pravi, jaz mislim, da je treba paziti pri tem izrekanju, da nismo žaljivi in da ne posegamo na osebno področje, ker nikoli ne veš, lejte, kdaj boš s kom mogel sodelovati. Poglejte, jaz zdaj lahko rečem, da sem prav verjetno tudi s tem razlogom, ker sem na nek način pazil na te besede, lahko zdaj zelo dobro sodelujem za stranko Levica pri branjenju ljubljanske čiste pitne vode. Se pravi, tako stranka Levica kot jaz se zauzemamo za ustavitev gradnje drekovoda preko 90% ljubljanske pitne vode in dobro sodelujemo, se dobro dopolnjuje v tem boju. To je bilo možno tudi zato, ker so tako oni kot jaz prepoznali, da na tej osebni ravni nismo prekoračil meje zmerjanja ali pa grdega obnašanja, ki bi onemogočalo sodelovanje. Nikoli ne veš, kdaj boš pa z nekom nekje sodeloval in je popolnoma škoda uničevati neke odnose, ki bi onemogočal potem, da bi pa lahko pri neki dobri stvar, ker prav gotovo je recimo ena elementarno, izjemno pomembna zadeva, da se daj vsi ljudje, ki želimo zaščititi čisto pitno vodo v Ljubljani sodelujemo, ne glede na to, iz katere politične stranke prihajamo. Tako da, to se mi zdi pomembno. Tako da, jaz mislim, da te meje, kljub temu, da včasih recimo lahko ostro govorim, o kom se pa res trudim to, kar sem zdaj razložil, tega se držati v svojem delovanju.
No, ostra govorica pa seveda pripelje tudi do tega, da si sam velikokrat lahko ponižan, napaden. Men moram reči, da se ta vzdevk, ki se je v družbi zate vzpostavil princ teme, res di grozen. Sporoča mi zelo veliko stvari o tistih, ki ga izrekajo na nek način, pa najbrž so še drugi potem, ne? Pa pol, ko začneš sam sebe videti na televizijskih oddajah, kako se v bistvu skeči iz tega delajo, vse nekateri so popolnoma dostojni, ne? Tako ko se itak iz vseh, ampak kako to vpliva na te biti ta strelovod in kako na tvojo družino, na tvoje bližnje? No? Ja, jaz sem se na to že navadil, men pravzaprav to nič več ne predstavlja enega problema. Moram reči, da je veliko večino stvari niti ne spremljam. Tako da jaz mogoče kakšne stvari, ki jih o meni govorijo, pa pišejo, vidim z nekim časovnim zamikom, kakšno stvar tudi šele po letu ali pa dveh. Se s tem ne ukvarjam, jaz sem ves čas fokusiran. In ti uspe živeti, da tega ne pošlataš. Ja. Lejte, jaz imam toliko dela z fokusom na stvari, s katerimi se ukvarjam, da v resnici nimam časa se odzivati na vse zadeve. Recimo, to moraš vedeti, da ko si enkrat v tako močno angažiran, da svoj dan razparceliraš ne več na minute, ali že skoraj na sekunde, ne, takrat se ne ukvarja z nebistvenimi stvarmi. In to so ena od nebistvenih stvari. Se pravi, to, kaj je nekdo o meni napisal ali pa rekel, je dost nebistveno z vidika tega, kar želim jaz doseči. Seveda, če je to predsednik vlade ali pa če je to nek minister, ne, potem se je na to treba odzvati. Potem je treba to zadevo komentirati, ampak ne zato, da bi se odzval in da bi se probal z njim polemizirati pa boriti, ampak zato, ker to lahko koristi stvari. Če se na neko stvar, ki jo ti delaš, odzove predsednik vlade, lahko ta njegov odziv uporabiš za to, da ukrepiš pozicije svojega boja. Ne? Jaz se pravzaprav spravljam v polemike oziroma se vključujem v polemike ali pa za tistimi ljudmi, od katerih lahko pričakujem, da bomo pomagali naši stvari. Ne pa zaradi tega, da se bom zapletal v take in drugačne konflikte. To samo zapletanje v konflikte mene v resnici ne zanima. Je pa seveda kot rečeno, kakšen konflikt lahko zelo pomemben za motivacijo ljudi, da kaj naredijo, ali pa za to, da našo stvar predstavimo v eno stopničko višje, to pa ja. In v take spopade se pa splačajo. Ampak kaj pa tvoji bližnji? Ja, to je pa tako, ne? Ena hčerka uživa, da ima tazga očeta, ena hčerka je pa grozno, da ima tazga očeta. Se pravi, ena je ponosna na mene in me vsem podpira in imam občutek, da z velikim občudovanjem in celo bom rekel, da se kar malo uči, čeprav ne delava kakšnih lekcij na to temo. Druga bi se pa po mojem najraj skrila, če bi šla mi dva skupaj po ulici in je vsa ta pozornost, kako bi rekel, jo moti. Kakšna korelacija s tem, da je ena že najstnica, ena pa ne? Obe sta najstnice. Obe sta najstnice, ampak gre za dva popolnoma različna značaja. Ena bi bila rada pač del povprečja, ne bi rada v ničemer izstopala, ena ima pa veliko željo pospreminjati stvari na boljše. Ne? In se je zdi ta moj boj pravičen in je srka to, kar jaz pač delam na polno vase. Celo bistveno bolj, kot bi mogoče si jaz predstavljal ali pa mogoče v nekaterih fazah celo želel. Ne? Ti kaj pa, če bi njej kaj tazga govoril, ko kar teb govorijo, bi te pa malo stisnala? Ker ni še tako odporna, ne? Veš kaj, ta ena hčerka, ki je po mojem mnenju močnejši kalibor od mene, ne? Ta se daže sama tako dobro bran, da moje pomoči ne rabi. Zadnjič sem jo enkrat vprašal, kaj eno zadevo zakuhala, sem rekel, poslušaj, a bi ti mogoče se mi na malo pogovorila, kaj boš ti potem odgovorila na te zadeve. Rekla, oči, to ti kar men prepust. Uh-huh. Ta moje pomoči niti noče, ker je izziv, da se bori za svoja stališča. Druga se pa nikoli ne bi niti postavila v situacijo, da bi morala zagovarjati kaj tazga, ne? Uh-huh. Recimo, če dam za primer, ena hčerka iz principa noče pisati že odkar vem za njo Božič za malo, piše Božič z veliko, ne glede na posledice, in to zagovarja, če kdo reče, treba Božič pisati z malo. Druga piše Božič z malo samo zato, da ne bi imela problemov, ne glede na to, kaj si ona misli. Se pravi, ena ne išče problemov, ena se jih pa ne boji. Tako bi jaz rekel. Ne bi rekel, da ta, ki piše Božič z veliko, dela to zato, ker išče probleme, ampak se jih ne boji. Una ta druga jih pa res nočeno. Ti je bilo vedno tako, da si to bolečino, oziroma je bila kdaj bolečina ob tem, kar so drugi rekli, ker meni se pa to zdi kar pomembna tema, ko se pogovarjava o tem, kako nastajajo družbeni voditelji, ne? Kako pohendlati to bolečino. Veš, kaj ti bom rekel, lej, jaz si nisem otrok izbral, otroci pa niso mene izbrali. Ne teb, nasploh, zate. To hočem povedati, ne? Jaz si nisem otrok izbral in oni si niso mene izbrali. Se pravi, jaz zaradi otrok bom zelo težko spremenil samega sebe.
Ne? Ker tisto, kar pač moraš v življenju narediti, pač moraš narediti. Seveda ne zato, da bi jih izpostavljal ne vem, kakšnim hudim rizikom, ampak pač, če sem jaz javni delavc, ne? Potem jaz mislim, da je prav, da otroci to sprejmejo, tako kot moram jaz sprejeti eno in drugo ščerko, imam obe dve neskončno rad. Se pravi, jaz nimam ne ene, ne druge raž zaradi tega, ker je taka ali pa drugačna. Tako tudi pričakujemo od otrok, da se sprijaznijo, pač, da je njihov oče mogoče mal poseben, drugačen od drugih očetov. Jaz zaradi otrok, pa zaradi tega, ker bi se bal, da bi se recimo ena vse čutila nekaj prizadeta ali pa da jo bo sram, da ima ta zgočeta, res ne mislim neha dela dobro. No. Ne, mene je bolj to zanimalo, ti na tvoji osebni poti, najbrž kot najstnik, so te to, kaj so drugi rekli, malo bolj bolelo. Ne? A si s časoma to odpornost pridobil v tvoji karieri? Sigurno je to z leti to dobiš. Z leti te stvari se manj dotaknejo. Dobiš trdo kožo in greš naprej. Predvsem pa z leti, seveda dobiš če dalje več dela in imaš tudi če dalje manj časa se s temi stvarmi ukvarjati. Se ti ne zdi, da je to tudi ena od velikih ovir, zakaj nimamo več družbeno angažiranih ljudi, ravno kako hendlat to bolečino? Da se ljudje bojijo posledic, če bojo kaj rekli. Lej, jaz mislim tisti, ki se boji posledic za ta posel. Ja, sej. Tako da jaz bi rekel, to je, ne vem, če se to da naučiti. Lej, jaz, to ti mogoče bolj veš kot jaz, ker se s tem ukvarjaš. Jaz mislim, da tist, ki gre v neke stvari, za katere ve, da lahko bo iz tega naslova nosil kakšne posledice, bož, da to ne gre. Jaz recimo nočem obseb nobenega človeka, ki mi bo, ne vem, čez en teden pa učitev, ja, zato, ker sem pa jaz šel tle zraven, sem pa ne vem, imel te pa te težave. Lej, ko si prišel ti k men zraven, si vedel, kaj lahko računaš in lej. Še zadnje vprašanje. Vemo, kaj so tvoji kratkoročni cilji, bolj ali manj na družbenem področju. Kako pa vidiš svojo dolgoročno ali pa srednjeročno vizijo? Kaj želiš še dati v teh nekaj letih, ki ti še ostaja? Pred sabo imam recimo mogoče, ne vem, 5-10 let in v teh 5-10 letih bi pač rad oddelal svoje delo. Jaz sem se nekako odvadil pričakovati, gledati rezultate svojega dela, ampak sem nekako sprejel koncept, da bom naredil vse, kar je v moji moči, za tisto, kar mislim, da je treba narediti, ne glede na to, ali bom jaz letos, ali pa drugo leto, ali pa sploh za časa svojega življenja videl rezultate. Trdno pa verjamem, da vse, kar dobrega delam, se sestavlja nekje v nek mozaik, ki bo obrodil dobre sadove. To pa ja. Ker se mi zdi, da dobro delati nikoli ne more biti napačna odločitev. Evo. Tako kot športniki približno. Ne? Jaz moram svoj nastop oddelati na olimpijadi vrhunsko, zdaj ja bo medalja ali ne bo, je pa ni moja stvar. Ne? Pa še od drugih odvisno. Od drugih in pa, lej, pri mojem delu, Ignacio Lagranjaga, kaj je rekel. Ne? Se pravi, on je rekel, vir notranjega nemiru pri ljudeh je to, da se velikrat ukvarjajo preveč z rezultati dela in premalo s tem, kaj lahko naredijo, zato da bodo dali vse od sebe. Ne? Se pravi, ukvarjanje z rezultati je jalo v posu, to je naloga Boga. Na nas je pa, da damo vse, kar je v naši moči. On daje rast. Hvala, Aleš, za to pričevanje in se veselim, mogoče še kdaj kakšne epizode v Gorečem grmu. Ok, super, hvala ti, vse dobro. Čau.